Pozdravljeni, moje ime je Mojmir in vi ste v kuhinji za najboljše. Danes bomo govorili o največjem krščanskem prazniku, to je o Veliki noči. Naša gostja nam bo povedala, kako so jedli nekoč, kaj jemo danes in kako pripraviti nekaj manj tradicionalnega. Moja sogovornica je nutricijska Andreja Čampa. Andreja, pozdravljena. Mojmir, pozdravljen. Kaj bova danes pripravila? Danes bova pripravila potico in sicer s čokoladnim nadevom, zaradi tega, da bova dokazala tudi mlajšim, da ni tako težko pripraviti, kot so včasih pripravljale naše babice, ker so to delale celo dopoldne. Potem bova pa namesto šunke klasične bova spekla svinjsko pleče z začimbami in pripravila korenčkov pire. Odlično. Začela bova z potico in sicer za testo potrebujemo mleko, kvas, maslo, sladkor, rumenjake in pa moko. Za nadev pa bomo potrebovali prav tako maslo, čokolado, rumenjake, nekaj stopljene čokolade in pa sneg iz beljakov. Andreja, predlagam, da ti narediš kvasni nastavek iz mleka, kvasa in sladkorja, jaz bom pa stopil maslo. Prav. Za čokoladno potico potrebujemo za testo 300 g moke, 160 ml mlačnega mleka, 3 dekagrame kvasa, 1 vaniljev sladkor, malo soli, naribano lupino bio limone, žlico ruma, 5 dekagramov sladkorja, 3 rumenjake in 8 dekagramov stopljenega masla. Za nadev 250 g masla, 5 rumenjakov, približno 150 g sladkorja, 300 g naribane čokolade, 200 g stopljene čokolade za kuhanje, sneg iz 4 beljakov in malo drobtin. Recept najdete na ave.si. Andreja, Velika noč, kako je bilo včasih? Ja, Velika noč včasih je bila zagotovo popolnoma drugačna, kot je danes, zaradi tega, ker ni bilo takšnega izobilja, da so si lahko ljudje vse privoščili. In namesto potice so v začetku velikokrat pripravili samo malo boljši kruh, ki je bil v obliki kroga, tako kot bova midva danes ga pripravila, ker vemo zakaj. Potem pa seveda, ko so bili pa kakšni orehi doma, kaj tazga, se je pa še razvila ta naša tradicionalna potica. Danes vemo, da Slovenci jo pojemo kar veliko, jo bova pripravljala na malo drugačen način, sva rekla s čokolado. Potem pa seveda ne moramo mimo pirhov za Veliko noč, ti so bili vedno. Pri mesu se je pa že včasih malo zapletlo. Ponavadi je bilo tako, da za Veliko noč so vedno kakšen kos mesa si res pašparali. Ni bilo tako, da danes, ki ga jemo lahko praktično vsak dan. Seveda je bilo pa tudi problem postal to, da nekateri pa tudi mesa za Veliko noč niso imeli. Tako da so si naredili iz repinih olupkov juho, z malo sreče je bil še kakšen krompir zraven, ajdova kaša. In če je v shrambi ostalo še kaj ocvirkov, so zabilili to z ocvirki in to je bila njihova praktično jed. Res pa je, da za Veliko noč so vedno pa mogli nekaj novega dobiti. Predvsem otroci so dobili kakšne čevlje, danes je tudi to že nekaj vsakodnevnega. Nekaj vsakodnevnega, ni več praznik, da greš v trgovino in kupiš čevlje ali pa obleko. Tako da je bila najbrž tradicionalno praznovanje Velike noči bistveno drugačno, kot je zdaj. Ampak imeli so se pa ravno tako dobro, luštno. Sigurno. Uživali. Zagotovo. Mi da bova zdaj najini čokoladni potici dodala še limonino lupinico, da še malo netradicionalno naredimo, če se strinjaš. Tako, potem bova dodala malenkost vaniljevega sladkorja. Notri smo že dodali rumenjake, prilijemo stopljeno maslo, kvasni nastavek. Hvala, Andreja. Tako. In pa še nekaj sladkorja. Porabimo nastavek za gnetenje testa in na srednji hitrosti mešamo. Andreja, povej mi, kako so pa včasih potico pripravljali? Naše babice so celo dopoldan, so se mučile z njo, valjale. Najprej so v peči dobro zakurile, zato da je bila kuhinja topla, ker potica ne bi shajala.
Potem so pa pripravile za tisti dan, ker so bile družine bistveno bolj številčne, kot so naše danes, večjo količino tega bolj bogatega kruhovega testa, s tem, da niso imeli tako sodobnih pripomočkov, kot jih imava midva, ampak so to delale na roke, tako da so za kuhovnico testo praktično teple, porabile, verjamem, da zelo veliko energije. Jaz sem to enkrat pri moji stari mami se pač prijazno ponudila, da bom to pomagala, ampak je bilo to zelo, zelo težko delo. Tako da so potem pa seveda to vzhajanje testa, ki je trajalo vsaj 1 uro, in ko je testo vzhajalo, so ga še enkrat probale pregnesti, tako da je pač ne, da dodajo več moke, ampak da je testo lepo odstopilo od posode. Potem seveda so vmes pripravljale nadev. S tistim nadevom so seveda predtem vse otroke spodile ven iz kuhinje, ker tisti nadev je bil vedno tako dober, da bi ga otroci že prej pojedli, preden bi šel sploh v potico. In seveda tudi ni bilo takih pečic, kot so danes, kjer lahko nadzorujemo temperaturo. So v bistvu imele tudi veliko dela v bistvu stati zraven, ko se je ta potica pekla. In kontrolirati, da ni bila preveč zapečena, pa v sredini surova in tako naprej. Mi imamo danes pripomočke, torej nam ni treba zakuriti prostora, če postavimo na 60 stopinj. Tako. Tako, sedaj smo testo postavili na 60 stopinj, da bo vzhajalo, tako kot je Andreja rekla, za približno 1 uro. Med tem časom bomo pa naredili nadev. Tako, testo vzhaja. Jaz bom ta čas pripravil nadev za našo čokoladno potico. Andrej, ti pa, če mi lahko poveš, kakšne vse potice poznamo? Največkrat za nadev uporabljamo orehe. Nekateri imajo lahko po orehih določene v bistvu težave, da jih peče zgaga, pa je po lešnjikih tega bistveno manj. Potem lahko je tudi mandljeva potica, rožičevo potico poznamo, tudi za tiste, ki recimo ne smejo oreščkov uživati, lahko potem naredimo z rožiči ali pa recimo s čokolado. Potem poznamo seveda tudi pehtranovo potico z dodatkom, nekateri jo dodajo nekaj skute noter, drugi samo pač pehtran. Poznamo pa tudi v bistvu tako imenovani šarkelj. Šarkelj, ker pa dodamo noter recimo samo nekaj ruman, v rum namočenih rozin, in je to tudi neke vrste, v bistvu testo je enako kot pri potici, in lahko za tiste, ki mogoče ne enega drugega nadeva ne marajo, pa imajo radi samo malo boljši, bolj sladki kruh, lahko takrat naredimo pa pač šarkelj. Super. Jaz bom nadev naredil tako, da bom prvo zmešal rumenjake, maslo, sladkor. Ko se bo to zmešalo, bom dodal stopljeno čokolado, nato sneg in pa koščke nasekljane čokolade, da bodo še vedno v nadevu koščki, da se bo dalo ugrizniti v njih in potem lahko razvaljamo. Tako, Andreja, testo mava, nadev mava, jaz bom to razvaljal, namazal, zavil. Ti pa, če mi lahko ta čas poveš, kako se je spremenilo to praznovanje velike noči od nekoč do danes? V osnovi se bistveno mogoče res ni spremenilo, kot v tem, da so količine tiste, ki nimamo več mere. Recimo zdaj, ko bomo delali pirhe, jih ne bo mogoče samo za vsakega družinskega člana, tako kot nekoč samo en pirh, ampak bodo jih pobarvali bistveno več, kot bi jih potem pojedli. Ker še ena od tradicije velike noči je, da ne smeš ničesar, kar je za veliko noč bilo pripravljenega, vreči stran. Tudi lupin ne. In lupine so včasih gospodinje potem raztresle okoli hiše, ostalo so pa seveda vse pojedli. Tudi nekoč je bilo več fizičnega dela, gospodinje so več energije vložile za pripravo recimo že potice. In po veliki noči so se začela tudi velika dela na polju, tako da so tudi, če so pojedli nekoliko več, to tudi oddelali pri nas, pa velikokrat zdaj v zadnjih časih se usedemo na kavč, prižgemo televizor in takrat, ko se najemo po velikonočnem zajtrku, niti na misel ne hodi, da bi bili fizično aktivni.
Tako, kakšna se ti zdi čokoladna potica? Moram priznati, da jo še doma nisem naredila, da večinoma delamo bolj tradicionalno, ampak glede na to, da sva porabila zelo malo sladkorja, res, da je nekaj sladkorja seveda tudi v črni čokoladi, ampak bo zagotovo bistveno manj kalorična od orehove z nadevom iz orehov, sladkorja, rozin in tako naprej. Mislim, da bo ta potica zelo všeč vsem ljubiteljem čokolade, pa tudi tisti, ki je ne marajo preveč, ker je res sočna potica. Kot ste videli, ni treba ničesar namakati, zalivati. Pa zelo enostavna za pripravo, ne? Smo jo zelo hitro naredili, ne? Sva bila zelo hitra, res, da si profesionalni kuhar, ampak jaz mislim, da tudi za nas, ker nismo to zelo profesionalni, ne bi predstavljala prevelikega izziva. Položimo v pekač. To uporabljaš silikonski pekač? Ja, seveda. Zdaj, mi smo tudi s tem, s posodo, smo šli malenkost naprej od tradicionalnega, ne pečemo v starih keramičnih pekačih, ampak smo uporabljali kar silikonskega. Potem, ko bo potica pečenja, ne bo treba nič obrezovati, samo obrnili bomo, potica bo sama ven padla. Super. Pa tudi vidim, da nisi rabil nobene maščobe. Nič mazati, manj maščobe, nič ni masna. Vse, kar preostane, da jo damo še v pečico na 200 stopinj, približno za dobro uro. Tako, in nadaljujemo z glavno jedjo oziroma našim mesom. Andreja, tebe bi prosil, če narežeš korenje za korenčkov pire. Jaz bom začel z mesom. Se strinjam. Pa me zanima svinjina, veliko diskusij o njej. Tabu tema. Tabu tema, seveda. Da je krivec za vse bolezni sodobnega sveta. To je res bolj tabu tema, ker svinjsko meso v osnovi je eno izmed kakovostnejših vrst mesa, samo tega ne znamo čisto dosti dobro na glas povedati. In zaradi tega svinjini že zaradi zgodovine njene predpisujejo, predvsem recimo, da zaradi tega, ker jem svinjsko meso, imam visok holesterol, pa temu sploh ni tako, zaradi tega, ker meso, pusta mišičina, kot jo imava midva tlele, vsebuje svinjsko ravno toliko holesterola kot govedina ali pa zajec ali pa žrebiček, ki ga imajo danes za bistveno bolj recimo dietno živilo ali pa dietno vrsto mesa. V pusti mišičnini je odstotek maščobe v svinjskem mesu tam med 5 in 6 odstotki, tako kot je enako kot v govedini, recimo, ali pa v puran ima nekoliko manj, recimo, ne. Je pa bilo res, da včasih, so naše stare mame, pa v starih časih niso poznale olivnega olja ali pa rastlinskih olj in so večinoma pripravljale jedi na svinjski masti, Te masti je bilo doma dovolj, ker en pujsek ima dovolj maščobe in to so pa izdatno uporabljali tudi za pripravo različnih rastlinskih jedi, recimo juhe so dajale, zaradi tega, da je bila taka juha lahko bolj krepka. In z tega ven je pač naslov prišlo od tega, da imaš lahko povišan holesterol zaradi in bolezni srca in ožilja, arterosklerozo, bolj zaradi uporabe živalske maščobe kot pa samega mesa. Za pečeno svinjsko pleče iz zelišči na korenčkovem pireju s pomarančo potrebujemo kilogram svinjskega plečeta, 0,8 kg korenja, 1 deciliter olivnega olja, 2 pomaranči, 100 ml sladke smetane, 30 g medu, rožmarin, timijan, majaron, peteršilj, sol in poper. Recept najdete na ave.si. Tako, midva ne bova danes pekla šunke, ampak svinjsko pleče. Včasih so jedli tudi toliko šunke. Mislim, da ne. Tisti bolj premožni so zagotovo kakšen kos mesa shranili tudi za ta velik praznik. Tradicionalno so, sicer ne v naših krajih, ampak recimo v Jeruzalemu in ostalih deželah, so večinoma pripravljali jagnje namesto svinjine, ampak pri nas pač porabljamo velikokrat največkrat šunko, ki predstavlja Kristostovo telo. Andreja, mi imamo tle velik kos mesa. Za koliko oseb bi bilo to, oziroma koliko dejansko rabimo mesa na dan pojesti, koliko zelenjave?
Ko govorimo o mesu, skoraj ne moramo reči, da ga rabimo vsak dan. Dovolj bi bilo, če bi ga uživali 2 do 3-krat na teden. Bistveno bolj zdravi so bili naši predniki, ki so ga uživali še manjkrat, recimo enkrat na teden. Pomembno je, da vzamemo seveda tako pusto meso, drugače ga pa rabimo tam za eno dlan, recimo odrasli na dan. Torej zelo malo. Zelo malo. Tale najin kos bi bil zagotovo za eno lahko malo večjo družino. Verjamem pa, da se marsikdo s tem ne bo pač strinjal. Seveda. In tukaj spet rade gospodinje pretiravamo, ker vedno se bojimo, da bo na mizi kaj zmanjkalo in potem tega mesa res pripravimo preveč. Takole, jaz sem zdaj naš kos mesa natrl za zelišče, uporabil sem timijan, rožmarin in peteršilj, dodal sem poper in pa zaradi zelišč, Andreja, lahko damo tudi malo manj soli. Seveda. Bo ravno tako okusno. Na vročem olju bom meso popekel iz obeh strani za 2 minuti, nato pa postavil v pečico. Tako, Andreja, najino meso se je zdaj popekel. Spet bom šel malo ven iz tradicionalnega, nekaj, kar si včasih niso mogli niti predstavljati. In sicer imajo zdaj pečice že vgrajene sisteme, programe, ki mi bodo pomagali speči to meso. Jaz bom naštimal, koliko je težka pečenka najina oziroma pleče, pritisnil start, pečica bo skuhala, zapiskala in bomo lahko jedli. Super. Tako najino pleče se peče, Andreja, ti si narezala že zelenjavo, lahko začneva s pirejem. Bi bilo kaj narobe, če bi na začetku dodala še kaj slanine ali pa prekajenih reber? Mislim, glede na to, kakšen meni imava danes, ne bi bilo popolnoma nič narobe. Malo tudi prekajene slanine zagotovo zdravju ne škodi, ampak bo vseeno uporabila danes olivno olje. Tako, korenje smo zalili z vodo, prej smo ga malenkost prepražili, dodamo malenkost popra, malo soli lahko. Seveda. Tako, en ščep. Zalijemo z sladko smetano, da bomo dodali malo kremast okus. Korenje kuhamo nadaljnje pol ure, nato zmiksamo in lahko serviramo. Tako, Andreja, potico sva spekla, zgleda odlično, pire sva naredila, pečenka bo pa tudi vsak čas pečena, jo bom ven vzel. Tako, lepo diši po zeliščih. Tako, vidimo fajn zlato rjave barve. Andreja, rekli smo, koliko mesa za eno pest? Za eno dlan. Za eno dlan. Jaz imam zelo veliko dlan. Tako da lahko cel kos pojem? Ne. Tako. Ne bova pretiravala, ne? Ne bova pa tudi skoparila. Tako, ta kos bo v redu? Bo v redu. Super. Tako, vidimo, je lepo pečena, sočna, se kar cedi iz nje. Takole bomo najprej dali kar pirej. Smo rekli, s pirejem ni potrebno šparati, ne? Tako. Postavimo kos. Kaj zdekoriramo? Lahko. Kakšno vejico. Kakšno vejico peteršilja. Lahko tudi timijana. Tudi. Tako. In naša velikonočna pojedina je gotova. Tako je. Po velikonočnem zajtrku, ki naj bo klasičen, se lahko seveda prileže kosilo nekoliko manj obilno. Tokrat sva ga pripravila, če ste videli, brez ogljikovih hidratov. Sva pa uporabljala zelenjavo in pa seveda kos pečenke. Andreja, mislim, da glede na to, da bo praznik, lahko zraven spijemo kakšno vino. Zraven pečenke bi lahko kakšen suh šardone
mogoče zraven potice, ki je pa zelo polnega okusa, tudi sladka, bi pa lahko kakšno pol sladko vino jagodnega izbora. Zagotovo. Super. Vam gledalci želimo pa en lep dober tek. Dober tek.